Celjanke začenjajo s petorko Eva Lisec, Maja Erkič, Tina Jakovina, Rebeka Bramović in pri žogi Ivana Dojkić pri ekipi iz glavnega mesta Črne Gore pa Jovana Popović. Tina Jakovina. Medtem je Tina Jakovina upisala prvi zadetek na tem srečanju. No, pri ekipi modro-belem Jovana Popović, Tilko 4-10, Irena Matović, aktualna črnogorska reprezentantka, 12, Milena Bajić, 23, američanka Shanessa Sanders in še številko 7, Hajdana Radunović. No, Eva Lisec pa je povedla Celjanke v začetno vodstvo 4-0. Včeraj so igralke budućnosti odlično začele srečanje proti ekipi Radivoja Korače, vodile že 16 točkami. Na koncu so jih Beograjčanke ulovile. Sandersova pa je prvič zadela za budućnost. V lanski sezoni je ta 170 cm visoka igralka igrala na Češkem v Brnem. Sicer pa 25-letnica v mednarodni ženski ligi poprečno prispeva po 14 točk. 4-3. Evo Lisec, blokirala jo je Hajdana Radunović, kot kaže pa ničesar dosojeno, tako da je žoga za ekipo, ki bi jo lahko prevedli tudi kot prihodnost oziroma bodočnost. Spol razdalje neuspešna Irena Matović, višino meri 186 cm, pod nje je više še ena, no. Vmes je Ivana Dojkić, Celjanke je povedla v vodstvo 6-3. Vuče Tičeva, ki je še na klopi, je visoka 192 cm, tako da neke ekstremne višine ekipa iz Črne Gore, kjer so prebivalci v poprečju med najvišjimi na svetu ne premore. Rebeka Abramović prejela je blokado Irene Matović proti napadu Jovana Popović iz obrata, nekako plesni korak in 6-5. Zahtevala je tudi posebno napako, vendar sodniška trojica se ni odločila. Tekmo pa sodi povsem enaka sodniška zasedba, kot je to bilo tudi včeraj na polfinalni tekmi proti beneškemu Omani Rejerju. Znova Sandersova, ki je pri 5 točkah in po 4-0 sedaj 6-7 za budućnost. Marica Gajic se pri Celjankah ni ogrevala. Vprašanje, če bo Namir Grgić poslal na igrišče oziroma koliko priložnosti bo namenil. Sedaj žoga od glave Eve Lisec v avt. Prav tako ne bo zaigrala Alma Potočnik, ki se sicer je nekoliko ogrevala, vendar nima teh kratkih oprijetih klač. V tej sezoni pa v Jadranski ligi na igrišču le 22 minut. Popovičeva časi mora zaključiti budućnost. Žoga je podala proti svoji igralki, ki pa je ni pričakovala. To je Milena Bajić, 18-letna igralka. Edina z rdečim parom športne obutve. Jakovina do Liščeve, povratno do Ivane Dojkić, ki je včeraj morda še najbolj razočarala od Celjank in tudi na začetku tekme enkrat precej zgrešen met. Za nami so
slabe 4 minute igre u prvi četvrtini. Ekipa budućnosti je pred tedni ubranila naslov črnogorskih pokalnih prvakin. Hajdana Radunović pa je upisala prvi koš na svoje konto. Budućnost je sicer najboljša v svoji državi v zadnjih treh sezonah. Tako da so državne in pokalne prvakinje v črnogorski ligi. Trenutno zasedajo prvo mesto brez poraza. V konkurenci pa je le 6 ekip. Lanski sezoni so ravno Podgoričanke gostile zaključni turnir. Na koncu končale na 4. mestu. No, žoga je počakala tam na stičišču obroča in table pri metu Tine Jakovina. Tako da so Celjanke še naprej pri 6 točkah. Črnogorke so pred leti igrale tudi v Eurocupu. Sicer je bilo to v sezoni 2007-2008. Sandersova pa je prisilila domačega stratega Damirja Grgiča, da pri izidu 6-12 vzame prvo minuto odmora. Polovica igre v prvi četrtini je za nami, le 2 osebni napaki za enkrat, obe pri Celjankah, ki zaostajajo za 6 točk. Po včerajšnjem srečanju je odgovorna za poraz nase prevzela sicer kapetanka Maja Erkić, ki je dejala, da je bila nekoliko preveč nervozna in to prenesla tudi na soigralke, namesto da bi jim vlila samo zaupanje. Čeprav je včeraj pravzaprav prikazala kar dobro predstavo, 17 točk. Namesto Eve Lisec pa pri atletu Zala Lešek. Nekoliko prej vstopa ta igralka, ki je prvo sezono v Celju. Za 3 Jovana Popovič, potem pa boj Liškove in Radunovičeve. In osebna napaka dosojena celjski igralki. Pred tem srečanjem se je odvilo še finalo zaključnega turnirja igralk do 17 let. V njem je kranjski Triglav ugnal vrsto iz Maribora. Sedaj pa je spol razdalja natančna Irena Matović, ki je najboljša strelka budučnosti, poprečno dosega 20 točk in ujame 7 skokov. 186 cm pa lahko igra tako pod obročen, kot tudi bolj daleč, kar ste tudi videli pri prejšnji akciji. No, Sandersova je sedaj hotela preveč. Proti napadu Celjanke, Tina Jakovina strani. In Celjanke zostajajo za 8 točk. Ali bo sedaj Popovičeva zaključila na koncu osebna napaka Milene Bajić. Nekako zaspano vzdušje tukaj trenutno v dvorani bivše celjske pedagoške šole,
Pri Celjankah sta na igrišče stopili Larisa Ocvirk in Ana Marija Prezver, pred nadaljevanjem pa še minuta odmora na zahtevo Gorana Boškoviča, trenerja Budućnosti. Dopoldan je bilo odigrano tudi finalno srečanje zaključnega turnirja do 15 let, kjer je Hrvaška Kroacija 2006 ugnala jedinstvo iz Tuzle. Na tem turnirju žal ni sodelovala nobena slovenska ekipa. Ivana Dojkić do Leškove. Žogo je v avt izbila Jovana Popović in še samo ena sekunda je ostala Celjankam, da zaključijo ta napad. Dojkićova do Larise Ocvir, žoga ni šla do obroča, zato tudi prekinitev, čeprav so pri žogi že bile igralke Budućnosti. Budućnost je v rednem delu sezone zasedla prvo mesto v skupini A, z 8 zmagami, tako kot jih je zbral tudi Beneški Rejer, no na koncu nekoliko boljši medsebojni skupiček. Sedaj pa znova spor razdalje Irena Matović, prednost Budućnosti sedaj že dvoštevilčna. Ali bodo Celjanke uspele preokreniti potek dogodkov na igrišču? Gotovo bo Damir Grgić to skušal nekako preprečiti, vendar tudi sam se zaveda, da so njegove igralke čustveno izpraznjene po včerajšnji tekmi, ko so po 2 podaljških klonile z italijansko ekipo. Prav tako so imele nasprotnice nekaj več časa za regeneracijo. Ivana Dojkić pa je sedaj pri 4 točkah, polovico učinka zasedbe atleta je dosegla, na mesto Tine Jakovina pa Eva Lisec. Sedaj žoga od glave v avt. Za Celjanke, čeprav je sprva kazalo, da bodo sodniki žogo podelili Črnogorkam, no potem so le uvideli, da ne morejo še enkrat tako pogrešiti, kot že na začetku srečanja. Sedaj pa v duelu 23-tic osebna napaka nad Ano Marijo Prezer. Prva lučka sveti torej pri Shanessy Sanders. Gostje še niso izpolnili bonuse, so pri 3 osebnih napakah Celjanke so že izpolnile bonus. Sedaj slaba podaja Prezljeve. Dobri 2 minuti do konca prve četrtine. Žogo je od izbila Šmarčanka Larisa Ocvirk. Pred nadaljevanjem menjava na mesto Dojkićeve Rebeka Abramović, ki je sinoči dosegla največ toč za Celjanke, pa mislim, da so soigralke na njo na koncu pozabile, ni prejela podaj, kajti zadela je vse 3 mete z razdalje. Sedaj pa druga trojka Budućnosti. Jovana Popović je pri 5 točkah, mogoče priložnost, da Rebeka Abramović vrne
Larisa Ocvirk, nekaj iz 5,5 metra je metala in upisala prvi točki. Vrednost budučnosti sedaj je 9, najvišja je bila 11. Sanders do Matovičeve, ki poskuša za 3. Proti napad Celjank vodi Rebeka Abramovič, znova Larisa Ocvirk. Eva Lisec je skušala zagraditi, pa je žogo v avt izbila Sandersova. Pri budučnosti prvič na igrišče Božica Mujović, tudi ona reprezentantka Črnogora. Prezleva tam v Matovičevo, še nekaj sekund za zaključek celjskega napada, od Cvirkova je naredila korake, dosojena pa je bila osebna napaka v napadu, verjetno bi se lahko sodnik Ernad Karović odločil tudi drugače, kot se je. Sedaj je precej dolgo žogo izvajala Božica Mujović. Rebeka Abramovič ne pusti Sandersovi, da diha. Mujevičeva bi lahko mogoče metala z razdalje, pa je žogo raje podala Matovičevi. Skoku Larisa Ocvirk, vendar bolj spretnja od nje Radunovičeva. Še 5 sekund za napad budučnosti. Sandersova blokada Eve Lisec. Na koncu pa kakšno desetinko pred iztekom napada osebna napaka Larise Ocvirk in prosto bo metala Hajdana Radunovič na mesto Ocvirkove domača kapetanka Maja Erkić. Pri budučnosti bo malo na igrišče stopila še ena Američanka, sicer Shona Terry. Radunovičeva s 3 točkami. Gostje vodijo z dvojno razliko, 10-20. Še 40 sekund do konca prve četrtine. Lešek, Lisec, Erkić, Rebeka Abramovič. Kombinirata z Evo Lisec, potem pa za 3 Ana Marija Prezel. Ali bo žoga še naprej pri Celjankah? Ne. Proti napad Črnogork, ampak najhitrejša Ana Marija Prezel. Še 13 sekund do konca prve četrtine. Priložnost za Rebeko Abramovič. Za črto 6.75, žoga skoraj v košu. Na koncu še nekaj sekund za budučnost. 3-2 in konec prve četrtine. Poglejte, iz 9 metrov pa zadeva Shanessa Sanders, njenih 11 točk, 3 trojke budučnosti in kar visoka prednost, 13 točk v prvih 10 minutah.